dostojanstvu vsakega človeka in na današnjem forumu se pa pogovarjamo o starejših ljudeh, ki so postali ranljivi in na katerih dostojanstvo prepogosto tudi pozabimo. V premnogih primerih jih spregledamo in preslišimo ter o njih odločamo, ne da bi jih povprašali za njihove želje, mnenje, potrebe, zato ker pač mi najbolje vemo, kaj je dobro za njih. Ljudje, o katerih govorimo danes, so vsekakor posebej ranljiva ciljna skupina posameznikov. To se nanaša na osebe, ki so v navarovanih oddelkih institucionalnega varstva, ki včasih zaradi posebnosti svojega bolezenskega stanja potrebuje ne le ustrezno zdravljenje in oskrbo, temveč tudi varovanje. V zadnjem času postaja vedno bolj razširjeno znanje o demenci, ki je v eni izmed svojih oblik najbolj pogosta med starostniki. Ob napredovanju bolezni se njeni znaki kažejo tudi v osebnostnih spremembah. Mirne in prijazne osebe lahko kar naenkrat postanejo odločne, osorne, tudi nasilne. Znani so primeri, ko so dementne osebe izgubljene v času in prostoru, nekritično odtavale, se izgubile in nesrečno končale v kje, v gozdni globeli, reki ali kaj podobnega. Takšnim osebam, pa tudi tistim, ki se z njimi srečujejo, je zato treba zagotoviti ustrezno varnost. Če ne gre drugače, tudi s posekom v eno izmed človekovih pravic, in to je v pravico do osebne svobode. Psihiatrične bolnišnice imajo za paciente, ki potrebujejo posebno varovanje enega ali več oddelkov pod posebnim nadzorom, socialne varstveni zavodi pa, če je to potrebno in varovanje njihovih stanovalcev ni več možno zagotoviti na drugačen način, varovane oddelke. Zadržanje posameznika na enem izmed takšnih, recimo jim zaprtih oddelkov, je dopustno zgolj na podlagi soglasja samega posameznika, če ga je ta seveda sposoben dati, ali pa odločitve sodišča. Tukaj želim poudariti predvsem to, da sodišče po izvedbenem postopku, v katerem svoje mnenje o pridržanju, zadržanju v zaprtem oddelku poda sodni izvedenec, neodvisen od ustanove, kjer se zadržanje izvede. Posameznik, o katerem zadržanju se odloča, ima pravico do odvetnika, ki naj zagotovi varovanje njegovih pravic v postopku, tudi z vložitvijo pravnega sredstva, če meni, da je v postopku pred sodiščem prišlo do nepravilnosti. Zadržanje je časovno omejeno, podrobnosti o samih pogojih za zadržanje in postopkih in pravicah oseb, s katerim se omeji osebna svoboda, pa določa zakon o duševnem zdravju. Zelo pomembno je, da se zavedamo, da to ni strokovna odločitev nekega tima, strokovna odločitev nekega zavoda, ampak da zato potrebujemo odločitev sodišča ali pa pač soglasje vsakega posameznika. Katere so pravice oseb, ki jih posebej navaja zakon o duševnem zdravju in se pritiče tudi oseb z demenco? To so najprej pravica do dopisovanja in uporabe elektronske pošte, pravica do pošiljanja in sprejemanja pošiljk, pravica do sprejemanja obiskov in pravica do uporabe telefona. Gre za osnovne pravice posameznika, ki naj mu omogočijo stik s svetom, predvsem seveda s svojci in drugimi osebami, ki so mu blizu. Uresničevanje teh pravic onemogoča socialno izolacijo posameznika ter zagotavljanje ohranjanja povezave z njegovo socialno mrežo. Seveda pa te pravice posamezniku dajo tudi možnost, da lahko v primeru stiske, grdega ravnanja ali celo mučenja svojo pritožbo poda ustreznim organom, med njimi tudi varuhu človekovih pravic, v skrajnem primeru javnosti. Zakon o duševnem zdravju kot posebno pravico posameznika določa tudi pravico do gibanja. Čeprav je zadržanjem pravice do osebne svobode prizadeti osebi dejansko omejena ali celo povsem odvzeta, pa mu ne sme biti omejeno gibanje znotraj samega oddelka. Izjemoma je tudi to lahko dopustno, če je posamezniku zaradi njegovega hudega nemira potrebno za krajši čas omejiti možnost gibanja zunaj enega prostora ali uporabiti posebna varovalna sredstva, s katerim se mu onemogoči, da bi poškodoval sebe ali koga drugega. Govorimo o posebnih varovalnih ukrepih. Uporaba teh ukrepov je zelo natančno opredeljena v zakonu o duševnem zdravju, tako glede pogojev za uvedbo postopka, časovnih omejitev, vodenja evidenc, obveščanja določenih oseb po izvedenem ukrepu. Med pravicami posameznika je potrebno omeniti še pravico do zastopnika te osebe,
Njegova naloga pa je, da posamezniku pomaga s pojasnili in tudi konkretno pomočjo v in pri uveljavljanju navedenih pravic. Poseben pomen pri zagotavljanju pravic posameznika ima državni preventivni mehanizem posamezne države. Ta organ ima po opcijskem protokolu Konvenciji Združenih narodov proti mučenju in drugim krutim, nečloveškim ali poniževalnim kaznim ali ravnanju pooblastilo, da na krajih odvzema prostosti redno preverja ravnanje z osebami, ki jim je bila vzeta prostost, daje priporočila pristojnim organom, da izboljšajo razmere in ravnanje s temi ljudmi. Predloži lahko tudi predloge in pripombe k veljavnim ali predlaganim zakonom. Po zakonu o ratifikaciji omenjenega opcijskega protokola v Republiki Sloveniji naloge državnega preventivnega mehanizma izvršuje varuh človekovih pravic v dogovoru z njim, pa tudi izbrane nevladne organizacije. Pri varuhu človekovih pravic znotraj državnega preventivnega mehanizma vsako leto obiščemo približno 80 ustanov, kjer so zadržane osebe. Med obiskanimi je tudi okoli 30 ustanov, kjer so zadržane osebe zaradi težav, ki jih imajo v duševnem zdravju, to so psihiatrične bolnišnice, domovi starejših, posebni socialni varstveni zavodi, centri za usposabljanje, delo, varstvo in podobno. Tukaj treba poudariti, da državni preventivni mehanizem prihaja nenapovedan, da poišče, kje so, kako se izvaja v zaprtih oddelkih dejavnost in potem poda tudi svoje pripombe. V povezavi s podanimi priporočili za ureditev stanja obiski državnega preventivnega mehanizma nedvomno močno pripomorejo k izboljšanju bivanjskih prostorov za stanovalce, pa tudi k boljšim delovnim pogojem za zaposlene. Predvsem pa delujejo preventivno, saj odstranijo razloge, zaradi katerih bi lahko v kateremkoli trenutku prišlo do mučenja ali drugih oblik krutega, nečloveškega ali ponižujočega ravnanja ali kaznovanja. Državni preventivni mehanizem velik poudarek daje tudi prenosu dobrih praks, saj pozitivne rešitve, opažene v enem zavodu, lahko močno izboljšajo položaj tudi drugje. Priporočila, dano ob obisku posamezne ustanove, si je mogoče ogledati v letnem poročilu državnega preventivnega mehanizma, pa tudi na spletišču Varuha človekovih pravic. Spoštovani, naj vas ob koncu spomnim, da je skrb za starejše naša skupna odgovornost. Zavedati se moramo, da le spoštovanje drug drugega, sodelovanje med vsemi generacijami naredi družbo strpno in uspešno. Moramo se poslušati in slišati. Ljudje smo socialna bitja in solidarnost, ne le takrat, ko je to medijsko zanimivo in popularno, nas dela ljudi. In ostanimo človeku človek. Hvala lepa.